Današnji dan sem začel brez zajtrka. Če so se pri Audiju potrudili in je s pomočjo aluminija novi A6 občutno lažje od prejšnjega, potem sam res ne smem preveč pokvariti njihovega truda. Na prste ene same roke pa tudi lahko naštejem razloge, zakaj bi kdo sploh moral imeti večjega A8. Od teh pa sta tehtna morda le eden ali dva. Čeprav je ta A6 krajši od predhodnika, pa ima daljšo medosno razdaljo, kar pomeni, da je tule znotraj veliko prostora. Seveda ne toliko kot v A8, ampak vseeno povsem dovolj, da bodo poslovneži do Münchna prispeli v velikem udobju. Recimo, da ta avtomobil ponuja 95% prostornosti A8 in 120% živahnosti in dinamičnosti, kar je odlična kombinacija. Celo prtljažnik je tako ogromen, da boste vanj brez težav pospravili vsaj dve trupli. Ko pa je to? Pust, so moje buče zvrte. Genetsko mutirane. Ne, fine so, fine. To te pravi trupli. Šestica spada v segment, kjer kupci enostavno niso pripravljeni sklepati kompromisov, zato je treba visoko ceno tudi upravičiti. In zato je notranjost vrhunsko izdelana iz odličnih materialov in bo zadovoljila tudi najbolj zahtevne. Dejansko je avtomobil tako dober, da je skoraj nemogoče najti kakršnokoli pripombo. Ampak, če sem pikolovski, potem me moti, da pametni ključ pravzaprav ni pametni, ker ga potrebujem za odklepanje avtomobila, da vzvratno gledalo ni samo zatemnitveno in da ob vseh vhodih ne najdem tistega, ki je edini res uporaben, USB vhoda. Pa tudi, da tudi zgoraj nekaj škripa, za kar sem pa prepričan, da je zgolj muha testnega avtomobila. 3-litrski dizelski motor je vrhunski izdelek, ki šestico pospešuje izjemno suvereno, brez presledkov moči. Menjalnik pa se skozi prestave prebija skoraj brezčutno. Pohvalim lahko še nastavljivo podvozje, ki je avtomobilu močno spremeni karakter in ga iz izjemnega potovalnika v načinu komfort spremenil v neverjetno dinamično vozilo v načinu sport. Pogon quattro pa ves čas skrbi, da je A6 dobesedno prilepljen na cesta. Všeč mi je tudi način efficiency, ki vse parametre spremeni tako, da je poraba še manjša. Pa že tako je odlična, zlahka gre pod 8 litrov. Audi A6 je torej odličen avtomobil, ob katerem se tekmecem upravičeno lahko tresejo kolena. A da bo tako prepričljiv, boste zanj morali tudi veliko odšteti. S tem motorjem stane dobrih 50 tisoč evrov, prav takšen skoraj 80. Za ta denar pa res ne sme imeti napak.